Misliš, da poznaš Blueja? Serija je polna skritih podrobnosti, ki jih večina oboževalcev popolnoma spregleda. Tukaj so skrivnosti, ki jih moraš videti. 1. Precelj ima 2 mami. V prizoru v učilnici otroci govorijo o hišnih ljubljenčkih in prigrizkih. Precelj omeni svoji mami, ko govori o svojem pobeglem morskem prašičku. Ja, naprimer, ko je moj morski prašiček pobegnil, mi je moja mama rekla, da se morda vrne. To pove hitro, zato veliko gledalcev tega morda ne opazi prvič. Oddaja iz tega ne dela nič posebnega. Precelova družina je prikazana kot normalen del vsakdanjega življenja. Na ta način Bluey pokaže različne tipe družin, ne da bi ustavila zgodbo in karkoli razlagala. 2. Stranger Things. V epizodi Gugallica se Chili in mama Pompom tiho pogovarjata, medtem ko se otroci igrajo. Njuni glasovi postanejo tiši, ko govorita o neki oddaji. Obe imata radi Upam, da te vrnejo v 4. sezono. Ja, tudi jaz. Nisi videla Troj mame? Omenita lik in kraj, ki je zasnežen in daleč stran. Oboževalci Stranger Things bodo razumeli, kaj mislita. Zabava v tem prizoru izhaja iz opazovanja 2 mam, ki uživata v istem navdušenju, kot ga čutijo oboževalci, ko se pojavi nov napovednik. Prikazuje majhno povezavo med Blueyjevim parkom in svetom polnim skrivnosti. 3. Bluey se uči borilnih veščin. Nekega večera družina odnese smeti. Bluey nosi karate gi. Sprva ima bel pas. Kasneje se, ko vadi in napreduje, spremeni v rumenega. Serija te spremembe posebej ne izpostavi. To je prikazano neopazno, kar gledalcem omogoča, da sami opazijo Blueyjev napredek skozi čas. Gre za majhno podrobnost, ki pokaže, kaj Bluey počne zunaj glavne zgodbe. 4. Prisrčna čečkarija. V uvodu Bingoja vidimo Bingovo sobo. Na steni je risba Blueyja in njenega prijatelja Jean-Luca, kako se skupaj smejita. Ta risba je pomembna, ker nas spomni na njuno kampiranje. V oddaji se ista risba ponovno pojavi, ko družina govori o materinskem dnevu. Je na istem mestu na steni. To kaže, da se Bluey še vedno spominja svojega prijatelja in izleta. V izvirni epizodi vidimo javorjev sirup na mizi, kar namiguje, da je Jean-Luc francoski Kanadčan. Ponovni prikaz risbe pokaže, koliko Bluey ceni njuno prijateljstvo. 5. 101 dalmatincev. V epizodi Hobotnica se zgodba preseli v hišo Chloe. Hiša je sodobna in se blešči pod soncem. Številka na vratih je 101, kar je majhen namig. Chloina družina so dalmatinci in hišna številka je sklic na zgodbo 101 dalmatincev. Ta podrobnost je lahko spregledana, a nagradi gledalce, ki se spomnijo klasične zgodbe. 6. Buckyja Dunstana smo že srečali. V epizodi Znak je prijazen nepremičninski agent po imenu Bucky Dunstan. Bandita je spoznal že dolgo nazaj, ko je bil bandit še mlad. Sošolec je nekoč rekel nekaj, zaradi česar je bandit za nekaj časa prenehal risati. Ta sošolec se je imenoval Bucky Dunstan. Ko bandit govori o njem v epizodi Zmaj, se ta spomin pozneje pokaže. Bucky pa se vrne kot odrasel. Preteklost med njima pojasnjuje, zakaj bandit reagira tako, kot reagira. 7. Skriti namigi v seriji Bluey. Skrita v igračah. Nekatere igrače v svetu Bluey se nanašajo na resnične igrače. Chattermax včasih pokaže enako energijo kot igrača Furby. Bluey in mali avto Petali gledalce spominja na Cozy Coupe. Polly Puppy ima ime, ki je podobno znani liniji igrač. Nekatere igrače so videti kot liki iz iger ali filmov. Naprimer, plišasta igrača spominja na Sansa iz Undertale in pojavi se žoga z zvezdo iz filma Toy Story. Te igrače naredijo prizore igre bolj zabavne za gledalce, ki jih opazijo. 8. Bingo se v avtu v epizodi Znak igra znano igro. Družina čaka v avtu. Bingo premika prste po oknu in skače z enega predmeta na drugega. To je ista igra, ki jo je Chili naučila na izletu, ko so tablice ostale doma. Igra je preprosta, a zabavna. Ko vidimo, da jo Bingo ponovno igra, pokaže, kako lahko majhne igre ostanejo z otroki. To je topel opomnik na majhne tradicije. 9. Indiana Jones. V enem prizoru bandit in dekleti tečejo po hodniku. Bandit proti njima zvali veliko joga žogo. To je poklon filmu Iskalci izgubljene skrinje. Igro celo poimenuje Raiders. Kotaljenje žoge je podobno znamenitemu prizoru Skalo iz filma. Kasneje bandit reče brez vozovnice in vrže Blueyja na vrečo za sedenje. Nimam je. To je podobno temu, kako Indiana vrže zlobneža iz Zepelina. Otroci uživajo v zasledovanju, medtem ko odrasli opazijo reference. 10. Gospodar prsanov. V epizodi Bingo steče proti banditu svojo peresno palico. Bandit iztegne roko in zakliče: "Ne boš šel mimo!" Dnevna soba na to izgleda kot ognjeni most iz Gospodarja prstanov. Kasneje je še ena referenca, ko se dedek z dekletoma skrije med korenine drevesa. Način, kako je posnetek uokvirjen, spominja na prizor, kjer se 4 hobiti skrijejo pred temnim jezdecem.
Prepletene veje in otrpli liki poustvarijo trenutek iz filma, ne da bi bilo to očitno. 11. Dolgi pes. Dolgi psi so ena najbolj zabavnih skritih podrobnosti v Blueju. Pojavljajo se na mnogih mestih. Na policah, za igračami, v omarah, oknih in celo v prazničnih prizorih. Nekateri imajo črte, nekateri nosijo plenice, nekateri imajo majhne božične kape. Zlahka jih spregledamo, ker se zlijajo z ozadjem. Najti dolgega psa je kot najti majhen zaklad, ki povezuje različne epizode. Skoraj kot da ima risanka skrit zemljevid v prizorih. 12. Bluey rad omenja druge priljubljene medije. Včasih Bluey omenja druge zgodbe ali filme. Risanka lahko vključi majhno namigovanje na Oza, Indiana Jonesa ali Pink Floyd. Te reference ne prevzamejo zgodbe, odrasli jih zlahka opazijo. Otroci lahko še vedno uživajo v epizodi, tudi če jih ne razumejo. To naredi risanko zabavno za vse starosti. 13. Jack in Rusty želita igrati vojsko. Ko Kalipso konča s pripovedovanjem zgodbe, Jack in Rusty ponovno prosita, da bi igrala vojsko. To je podobno prejšnji dogodivščini, kjer se je Jack naučil osredotočiti tako, da je sledil Rustyjevemu mirnemu in samozavestnemu vodstvu. Juno navdušenje kaže, koliko jima je tisti prejšnji trenutek pomenil. Čeprav ni več omenjeno, da je Rustyjev oče služil daleč stran, zgodba gledalce spomni na vez, ki sta jo fanta zgradila med skupno igro. 40. Registrska tablica ima skrito sporočilo. Avto družine Hiller ima na registrski tablici skrito podrobnost. Na njej piše 419 HLR. Veliko oboževalcev meni, da je to sklic na nežno modro barvo, ki ustreza družini Hiller. Oddaja tega nikoli ne izpostavi, a ko gledalci to opazijo, postane majhna interna šala. Tablica se tiho pojavlja v številnih epizodah in dodaja nekaj dodatne zabave za pozorne gledalce. 15. Genialni skriti namigi. V risanki Bluey ima v vsaki epizodi veliko majhnih skritih podrobnosti. Tenis žogica včasih neopazno prečka prizor. Igrača Long Dog se lahko pojavi na polici. Te podrobnosti so neopazne in ne odvračajo pozornosti od glavne zgodbe. Otroci lahko navijajo, ko opazijo žogico. Odrasli uživajo, ko opazijo majhne predmete v ozadju. Vsak skrit predmet doda zgodbi nekaj dodatne zabave. 16. Chilijev glasbeni okus. Ko se Chili vrne s teka, ima njen predvajalnik glasbe dizajn s prizmo. Izgleda podobno kot slavna naslovnica albuma skupine Pink Floyd. Pasja različica je subtilna. Otroci tega morda ne opazijo, odrasli pa lahko prepoznajo referenco. Ta preprost prizor teka pokaže nekaj o Chilijevem osebnem okusu in osebnosti. 17. Fire Emblem skriti namig. V Hammerbarnu je veliko šal v ozadju. Ena skrita podrobnost je niz oznak za predmete, ki se ujemajo z imeni iz serije Fire Emblem. Pojavijo se zelo hitro na polici nakupovalnega vozička. Večina gledalcev tega ne opazi. Animatorji so to vključili kot subtilen poklon seriji. Skrito je v enem izmed najbolj živahnih prizorov v trgovini. 18. Denar zobne vile. Bankovec za $5, ki ga Bluey dobi od zobne vile, ne izgine po eni epizodi. Pojavi se tudi v drugih epizodah. Viden je v žepih, klobukih, skledi uličnega glasbenika in drugje. Majhna nalepka na bankovcu pomaga gledalcem slediti njegovi poti. Oboževalci radi opazujejo, kje se pojavi naslednjič. To ustvari majhno zgodbo v ozadju, ki tiho potuje skozi Blueyin svet, medtem ko družina doživlja svoje vsakodnevne dogodivščine. 19. Cat Squad P epizodi, kjer se družina Hiller pripravlja na poroko, lahko slišimo, kako Chili, Bandit in Stripe pojejo kratko pesem, ki se konča s Cat Squad. Cat Squad! Mačja ekipa! Cat Squad! Če dobro pogledamo po hiši, lahko opazimo nalepke mačje ekipe na stenah, magnet na hladilniku in celo posteljico za igrače s slikami mačje ekipe. Glasba, ki igra v ozadju, je iz namišljene oddaje Mačja ekipa, vsebuje celo majhen kitarski solo in zvoke mijavkanja. Zdi se, kot da je oddaja želela pokazati, da tudi Bluey in njeni prijatelji uživajo v malih televizijskih dogodivščinah, tako kot otroci v resničnem življenju. Predmeti mačje ekipe se pojavijo v več epizodah, vendar jih je lahko spregledati, če nisi pozoren. 20. Starši Wintona in Terrierja najdejo svojo srečno zgodbo. V ozadju drugih epizod lahko opazimo, da se Wintonov oče Corneli in Terrierjeva mama začneta zbliževati. V prejšnjih epizodah smo videli Cornelija na zmenkih z različnimi psi, pri čemer je deloval nekoliko žalostno. V tretji sezoni, v epizodi Popolno, gleda dol na piknik, kar namiguje, da stvari niso šle najbolje. Toda v epizodi TV Trgovina ga vidimo, kako preživlja čas z mamico Terrierja. In do konca epizode znak se skupaj z otroki v avtu odpeljeta stran. To je bilo le nekaj skritih podrobnosti, ki smo jih opazili v Blueju. Katera vas je najbolj presenetila? Ali pa ste opazili kakšno, ki je nismo omenili? Sporočite nam v komentarjih spodaj in kot vedno se vidimo v naslednjem videu.